Meni se je Škofija Fest Murski Soboti izdel super. Bilo nas je dosti, bilo je fajno vzdušje. Mladi smo, so za akcijo in to je tudi najpomembnejše, se mi zdi. Prebivam ti za malo, samo to želi srce. Jezus, naj te vsi spoznajo. Si šel z nebes na zemljo, pokazal tak, šel iz zemlje na križ. Z veseljem sem se odzval na vabilo organizatorjev za Škofija Fest v Murski Soboti, ki ga letos organizirajo v Veržeju. Z veseljem pravi sem prišel v Veržej, ker Salezijanci prav tukaj v Veržeju letos obhajamo stoletnico prihoda, začetka delovanja. Veržej je bil že pred vojno zelo, zelo pomenljivo središče. Od tukaj je pred vojno išlo nad 200 duhovnih poklicev, tako Slovencev, kot tudi iz okoliških držav. In kako bi se želel, da bi tudi danes, v tem času, bil Veržej vedno bolj neko duhovno središče, odkodor bi izhajali tudi novi duhovni poklici, tako za Mursko-Soboško škofijo, za Salezijansko družbo in za druge redovne ustanove. Danes se je tukaj zbralo lepo število mladih iz Mursko-Soboške škofije. Zdi se mi, da smo se z njimi najbolj povezali prav pri sveti Evharistiji, pri sveti Maši, okrog oltarja, skupaj prepevali in se skupaj veselili in njegove navzočnosti. Sedaj bodo nadaljevali mladi druženje, še na dvorišču, o petju, po gostitvi, sklepali nova prijateljstva. Želim jim predvsem to, kar sem jim spregovoril tudi pri sveti Maši, da bi z Jezusom šli skozi svoje življenje. V njem bodo našli mir, zadovoljstvo, srečo in tudi smisel življenja. Tvoj pogled diši pod svetjo, tvoj dotik se čuti slajši kot vse, tvoja barva. Mladim iz Škofije Murska Sobota smo se letos zbrali na škofijskem srečanju mladih. Letošnje srečanje je potekalo tukaj v Veržeju, kjer skupaj z brati Salezijanci praznujemo stoletnico prihoda njih semkaj v Veržej. Zato je tudi geslo letošnjega srečanja Mi zaupamo v Gospoda, kar so bile tudi uvodne in zaključne besede škofa Napotnika o blagoslovitvi te hiše. Srečanje je potekalo v ritmih oratorijskega duha, torej spoznavali smo stebre oratorija in tako ob molitvi, druženju, igrah in molitvi spoznavali nebeškega očeta. Se mu zahvaljevali za delo Salezijancev tukaj ter tudi hkrati spodbujali za življenje naprej. Predvsem, da bi v svojem vsakdanjem življenju zaupali v Gospoda ob raznih preizkušnjah in tudi ob lepih trenutkih. Srečanje kot tako je lepo uspelo, tudi največ o tem pove to, da nobenemu se ni mudilo domov. Ko smo se pogovarjali ob zaključku, je marsikdo rekel, čas je hitro potekel. To pomeni, da je bilo srečanje res na mestu in tudi priprava dovolj v redu. In upajmo, da se bo drugo leto zbralo še več mladih na srečanju mladih naše škofije. Škofija Festa, s katerim obeležujemo 6. obletnico ustanovitve Mursko-Soboške škofije, se glasi Vate zaupam, Gospod. S tem geslom nekako hočemo mladim vliti ponovnega upanja v Gospoda, prav v času, ko obhajamo veliko noč, in mnogi sicer praznujejo veliko noč, v sebi pa ne ohranjajo vire v vstalega Gospoda. In sveti Pavel je to že doživljal ob svojem času, ko je svoje vernike zelo jasno opominjal, da če Kristus ni vstal od mrtvih, je prazna naša vera. Vendar, ker je Jezus vstal od mrtvih, ima
naša vera upanjem. In zato mladi danes iščejo nekoga, na katerega bi naslonili svoje življenje. In prav prva naloga škofije je, da jim pomaga odkriti Kristusa. No in tako srečanje mladih tukaj v Veržeju je zelo dobrodošla priložnost, da se mladi povežejo in skupaj ponovno v sebi prebudijo vero in ljubezen do Gospoda. Zakaj prav Veržejo? Letos tukaj Salezijanci praznujejo stoletnico od začetka delovanja te veržejske ustanove, ki ji tudi pravimo drugače Marijanišče. V letu 1912 je bila od škofa napotnika ta ustanova blagoslovljena in kar je zanimivo, so jo postavili v enem letu in sicer dobrotniki iz Pomurja, predvsem iz Prekmurja. Ne želim spraševati, ampak ko sem jo pogledal za današnji dan, sem rekel, ne more biti boljše izbrane Božje besede, kot je prav za današnji dan, soboto drugega velikonočnega tedna. Smo brali v apostolskih delih, kako so apostoli položili roke na 7 izbranih mož, da so jim pomagali pri njihovem delu, pri širjenju krščanske vere. Mar se ne dogaja nekaj takega, da tako rečem tudi tukaj z nami. A jeste, imel sem eno tako, bi rekel, skoraj idejo, kot je bila v tem delilu, da bi naredili nekaj podobnega, kot so naredili apostoli, da so na te može položili roke. V bistvu se danes nekaj takega res dogaja. Tudi nad vas nekdo danes, da tako rečem, polaga roke. Zavedajte se, da se tudi nad vas, oziroma da tudi vam je dano danes neke vrste poslanstvo. Da bi se tudi po vas širilo število kristijanov. Da bi vi bili tisti, ki bi pomagali apostolom, duhovnikom in tako naprej pri oznanjevanju blagovesti. Srečanje mladih iz Mursko-Soboške škofije je danes. Tukaj nas je koliko? 60 recimo. Več kot je bilo tistih 7, diakonov pa 12 ali pa 11, še ni čisto jasno, koliko jih je bilo tam, apostolov. Jih ni bilo torej skupaj niti 20. 20 tukaj 60. Kaj se lahko naredite, če se prepustite duhu, če dovolite Jezusu, da vstopi v vaše življenje, če mu zaupate. Poglejte, ker so apostoli, da tako rečem, zaupali Jezusu, da je on, ko se je oglasil, ne bojte se, so ga sprejeli na ladjo svojega življenja, na čolnič, kjer so bili zbrani. In ne glede, da se je v tistem trenutku, ko so bili učenci na morju, stemnilo, vihar je nastajal, in sami so bili. Ali to se nam dogaja v življenju mnogokrat, ti občutki. Da ne vemo nekot nekam. Da na življenje premetava levo in desno. Da smo časi morda celo v življenjski nevarnosti. Da imamo občutek, da smo povsem sami in da imamo občutek celo, da nas je Bog sam zapustil. Pa pogledajte, v takem trenutku je potrebno sprijeti njega z veliko začetnico. Njega, ki nam pravi, ne bojte se, jaz sem. Če ga zares sprejmemo, potem se nam res v življenju ni treba česa bati. To verjemo. To je tako. Če še niste izkusili po življenju, boste izkusili. Pod pogojem, da mu res odprete vrata svojega življenja. Nam sa tvoja blagoslova, Ave Maria, slavi tebi na moj.
Tudi kromen